Inovacije so za naše podjetje enih ključnih gonil razvoja. Mi spodbujamo inovacije na več načinov, spodbujamo jih pri zaposlenih z različnimi aktivnostmi, nagradami za inovacije. Imamo enkrat na leto naš dan inovacij, tako da same inovacije lahko rečem, da so rdeča nit podjetja v njegovem razvoju od samega začetka. Smo se soočili z industrijskim vohunjenjem, bom rekel, ne direktno z vohunjenjem konkurence, ampak bolj z nekim odlivom informacij, bolj na strani medijev, kjer so določeni podatki o nekih prototipih prišle v javnost, tako da so take dogodki zelo neprijetni in kot posledica tega smo mogli pač poostriti tudi različne varnostne sisteme in ukrepe za to, kako samo podjetje funkcionira. Takrat finančne škode direktne ni bilo, bili so pač določeni ukrepi tudi strani kupcev, ampak zaenkrat takrat bolj opozorilne narave, da bi pa neka direktna finančna škoda v tistem momentu bila milijonska ali pa neka res velika, je pa ni bilo. Za samo varovanje proti industrijskemu vohunjenju so ukrepi različni. Gre od fizičnega varovanja podjetja do ukrepov za obiskovalce v podjetju, do različnih ukrepov za zaposlene v podjetju, kakšne informacije lahko do koga pridejo, kakšni so vstopi v določena področja. Poleg tega je pa vedno bolj in bom rekel v tem momentu najbolj pomembnejša tudi IT varnost in seveda zagotavljanje ustreznih varnostnih sistemov na področju IT tehnologije in samega sistema, ki onemogoča kakršnekoli vdore in posledično zaščito intelektualne lastnine in podatkov na strežnikih. Zelo težko gledamo na logotip na ponaredkih ali pa že na same ponaredke. Gre iz več vidikov. Po eni strani mogoče lahko vidiš, je produkt in blagovna znamka tako pomembna, da jo ponarejajo marsikje po svetu, kar lahko je po eni strani nek tak tihi kompliment, po drugi strani, ko pa vidiš, da je izdelek daleč od tiste kvalitete, ki jo blagovna znamka ima in ko jo blagovna znamka pooseblja, je pa zadeva lahko zelo po eni strani tudi nevarna za končnega potrošnika. Noben se ne zaveda, da tak produkt ni tak, kot je original, da nima opravljenega razvoja, da nima opravljenega testiranja, da nima opravljenih vseh zagotovil kakovosti, da bo izdelek 100%, niti da bo skladen z zakonodajo in je z vidika uporabnika kupiti ponaredek nekaj, ne samo, da je lahko ceneje, ampak po drugi strani lahko tudi zelo rizično. Eno sporočilo je sigurno tako, da če si vsak pomisli, ali bi želel, da bi svoj izdelek videl še nekje drugje, ali skozi luč tega, da ga nekdo ponaredi, pa ga pod njegovo blagovno znamko proda, ali pa da ga ponaredi 100%, pa ga kot njegov ponaredek proda. Jaz mislim, če se vsak sam to vpraša, ali bi on želel videti to za svoj produkt, ki ga sam izdela, ali pa tudi za svojo risbo, ali pa za svoj tekst, ali pa za svojo pesem, ali pa kakršenkoli avtorski prispevek, jaz mislim, da ni človeka, ki bi si odgovoril z ja. Tako da to je edino mogoče ideja za mlade, da ko razmišljajo tudi o nakupih ponaredkov ali pa generalno o zaščiti intelektualne lastnine, se najprej morajo vprašati, ali bi oni želeli to za tisto, kar bi sami naredili.